Dobro jutro, dobro dan, dobrodošli, dragi prijatelji, dragi dobronamerniki in vsi poslušalci, komentatorji in pa ostali, ki na redni bazi raziskujete to, kaj se dogaja na kanalih Znanje za življenje. Za danes sem eno posebno temo pripravil, kjer bomo na ne take praktične, lopovske teme govorili. Če boste imeli vmes karkoli za dodati, karkoli za komentirati, karkoli za vprašati, se prosto, kadarkoli vključite, angažirajte, kaj vprašajte, kaj povejte, kaj komentirajte. Bo pa naslov današnjega dogodka, tisti, katerega imam posebej rad, mu poberem vse, vse, absolutno vse. Predno pa začnemo, bomo pa zapel eno kratko mantro. Ta mantra nosi pa naslov Namaste Narasimhaja, prosto povejte zraven, če želite. Je pa mantra, ki je posebej ugodna za vse tiste, ki bi z veseljem odprtih rok sprejeli kakšno zaščito ali pred eksternimi ali pa pred kakšnimi internimi neželenimi gosti. Namaste Narasimhaya, da la da la da da yena Hiranyakashipu purvakshana shilatanka. Shavadrita Narahari Rupa Jai Jagadishare Jai Jagadishare Jai Jagadishare Tavakara Kamalavarinakam Adbhuta Shringa. Shavadrita Narahari Rupa Jai Jagadishare Jai Jagadishare Jai Jagadishare. Tako da, dobro jutro, dragi prijatelji, dobrodošli ob tej fini melodijici. Hvala vam za to, da imate tak lep okus za raziskovanje vsebin, katerih se dotikamo na naših kanalih različnih. Danes bo naslov povezan s tem, kdaj, kdo in pa zakaj včasih ostane ob vse. Se pravi, govorili bomo v povezavi z zapisom iz Bhagavad Purane, to je vers 10.88, kjer Krišna Arjuni pojasni, oziroma kjer Krišna pojasnjuje, oziroma kjer Šukadev, se pravi čujem, Gosvami pojasnjuje, na kak način so ene stvari v življenju ali pa vesolju aranžirane. In vers pravi takole. Om namo Bhagavate Vasudevaya, Shri Bhagavanu Vacha, Yasyaham Anugrihnami Harisetat Thanam Shanaihi, Tato danam tjajanto asya svajana dunka dunkitam. Slovenski prevod. Vsevišnja božanska osebnost je rekla. Če
mi je, če sem komu posebej naklonjen, ga postopno, deprive, angliško, ga postopno poberem vse njegovo bogatstvo. Na to ga njegovi sorodniki, na to, then the relatives and friends of such a poverty stricken man abandon him. Na to sorodniki in prijatelji takšnega siromašnega človeka ga zapustijo. Na tak način trpi eno težavo za drugo. Ali poznate koga, ki je mogoče šel skozi kaj podobnega, ker je postopno bil nekdo v bogatstvo. Reče se, da lahko testiraš moža, kak je moški pri tem, ko ima vse, ženo pa pri tem, ko mož zgubi vse, na kak način nekdo funkcionira. In značilno je recimo, da evo, sami veste, da malenkost stikamo v literaturo, kjer je predvsem opisana filozofija, kjer se dotikamo malenkost vsebin, na kak način deluje jo naravni zakoni, na kak način delujejo više stvari. In mi danes velikrat smatramo, da je človek preprosto srečen, uspešen, bogat, če ima veliko stvari okrog sebe, če je veliko plastike, veliko železa na veliko domov. S tem, da se tudi pogosto v vedah je recimo opisano, da se štiri vrste ljudi začnejo zatekati k duhovnemu znanju, da prvi so tisti, ki se zatekajo k znanju predvsem zaradi problemov, zaradi težav, zaradi iskanja rešitev, drugi so tisti, ki se zatekajo zaradi iskanja obilja, zaradi zaradi novega bogatstva, tretji so tisti, ki se k znanju zatekajo zaradi radovednosti, iz firbca, četrti so pa tisti, ki pa začnejo preprosto iskati absolutno neke resnice, poanto, esenco vsega. In veliko ljudi, sploh v začetku raziskovanja, dobiš neke vrste, tak bonus duhovni, kjer se ti začnejo zelo lepe stvari dogajati, veliko presenečen, eni taki mali čudeži, ena taka nenavadna naključja. S tem, da ko pa ta faza welcome drinka mine, pa mar si koga včasih rado, ne, prav neč to ni za mene, to je brez veze, to je preveč naporno. In ima kjer od vas izkušnjo, da sploh, ko ste začeli raziskovati modrost, da so se začele stvari, že tak so šle prej po luftu, pol je pa še ekstra hitro začeli iti kaj kontra temu, kar ste si sami sicer zamislili. In je zato v tem verzu rečeno, da človek, vidite, dan danes mi večinoma smatramo vesolje, naravo oziroma Boga osebno za nekoga, ki bo naše stavne listke izpolnjeval, ki bo naše želje stalno, tako pa drugače, dej nam, prosim te, dej mi, ne vem, zdravja mi dej, dej mi ono, platfus mi poravni, dej mi ključnica mi nekak našteli, dej mi tale vrat, mretenc, ono bi rad, da se malo, dej mi pomagi, da bo spomin moj malenkost boljši. In veliko ljudi se pa včasih začne marsike minevati, ko vidi, da je ono, kvazi, to, ne, ne treba tega, meni se dogajajo same čudne stvari, odkar sem začela malo drugače delovati, zanič me je na gospodično pisala, pravi, odkar sem malo povečala dozo mantranja, meditacije, jutrenega stajanja, se mi še več stvari dogaja, kot je sicer predvsem več preizkusov. In vidite, Krišna je v svetu današnjem precej nepriljubljena osebnost. Zakaj? Veliko ljudi se obrača, tudi veliko učiteljev, ki jih lahko na televiziji spremljate, ki jih lahko na internetu razni guruji, ki učijo razne tematike, ne bomo zdaj točno konkretno kjer izpostavili, ampak to so v ogromni meri učitelji, ki se obračajo na neka božanstva, ki jih sicer marsikjer ne omenja, ampak imajo pa določene svoje interne, verjamem, odnose z njimi, ki so pa znana po temu, da osebo zelo hitro z materialnim bogatstvom zasvojajo. Jaz recimo, ko sem začel poslušati mantre pred leti, ko sem začel vegetarijansko jesti, ko sem se začel malo v literaturo, literaturo špejati, me je kar naenkrat zasulo obilje se strani. Igral sem takrat, imel sem preko spleta eno službo, čudno, in je prišlo ogromno financ takrat.
pa do take mere, da sem se čudil, odkje je to, pa se sem prej isto deloval non-stop, odkje je vse to svet prinesel. Začel sem takrat brati od knjigo Čarovnikov vajenec, mogoče kjer pozna, zanimiva knjiga, ki ravno je dobra za nekoga, ki spoznava dobrodošlost ali pa vlogo ljudi, od katerih se da fino marsikaj naučiti. Potem pa ta faza je bila super, je bila ono zanimiva, presenečenja različna, še več vsega imaš napram temu, kar si imel prej, zdravje se ti malinko zboljša, začneš drugače jesti, ljudi zanimive srečaš. Pol pride pa druga faza, ta je bila pa malinko manj. Malinkost bolj presenetljiva, je bila pa faza, ko so se začeli prijatelji čudne stvari pogovarjati, rekli, neč pešce se je zmešali, človek je preprosto ono, ne, človeku je se je zasukal, začel drugač jesti, neč več tukaj, kadar se imel kakšen krogec, postavljamo ga kar mine, neč prav začel neki duši filozofirati, kadar začnemo malo brekovati, ono je krtih, Ne, da je tih še kako dobro reče za tiste, ne, po kjerih klofamo. Pol, ko začne kjer od nas kaj jamrat, pritožvat se, ne, je sicer tih na začetku, pa pa reče ti, ampak jaz po moje tole ni čisto brez veze, se ti je zgodil, si se vprašal, zakaj se ti kaj dogaja. Ne, ko tle zajamraš, ko taka baba stara se prvičujem izrazil, ko take deklice cvilimo včasih, ne, in postaneš tak malenkost, ono, ti včasih zbil pa ono, včasih zbil pa za nas, kaj je to? Pol, ko začne narod kaj kritizirati, ne, politiko pa kaj poveš dalej, take imamo, kakršne se zaslužimo. Ne. Zdaj, če bi prišel nekdo gor za kandidaturo, za, ne vem, ki bi vam rekel, dragi moji dečki, od zdaj naprej ne bomo neč več ga biksal fejst, pa tiste le kazenovičke bomo zaprli, pa še kaj. Vprašanje, koliko bi vi imeli okusa za take vsebe voliti. Če bi nekdo rekel, da je draga ekipa, zdaj pa ženom biti zvesti, pa možem biti zvesti. Zdaj se eno raziskavo bral. 86% moških smatra, da je nezvestoba v družini ni neč slabega. 75% žensk smatra, da je nezvestoba v familiji ni neč slabega. In jo, bože moj mili, mene je kar malo ono, razumem, zakaj so ljudje tako zadržani tudi pri doporoke, zato ker več ne zaupamo nasprotne spolu. Ker smo bili, ne, velikrat tako pa drugač presenečeni, da ne rečem prevarani, ker če bi rekel, da smo bili prevarani, bi s tem sebe postavil v pozicijo, aha, jaz sem žrtev, on, ko me je prevaral, je pa kriminalc, kriminatelc, nasilnež, ne gre čist tak. Ne, in druga faza je bila zanimiva, saj pri meni osebno, isto kot ta vers tudi potrdi, da mu vse poberem in meni se je zgodilo to, da so začeli ljudje čudne stvari v meni govoriti. To se še nadaljuje, to se še ni končalo. Potem zgodilo se je to, da se finance postopno, ne, ali kakšna kazen, kar od nekje sem dobil kazen na radarju, še sam ne vem, kdaj sem se tam pelil. 1000 evrov sem imel za pokrit, ne, s tem, da ker nisem, oziroma nam rekel, da nisem imel, rekel sem, da nimam. Financ. Nem rekel, da sem legal, ampak rekel sem, da raj odslužim, se pravi kazen, kakor pa da plačam. Takrat nisem hodil v službo direktno. In še danes bi te rekli, vse ne hodiš v službo, bolj spet si v neki hosti, ne, malo pogledaj, kje spet neke smreke vidno krok tebe. In ena izmed tudi načel, kar nam poskuša, se pravi Bog osebno, ali pa ena od stvari, ki nam jih poskuša dati, vse nam poskuša pobrati, kar nam onemogoča za res kvalitetno življenje. Vse te zadeve. Če ti zdravje onemogoča kvalitetno življenje, ti mu zdravje pobral. Meni je, recimo, pred leti zdravje vzel. Zadrž, pa kaka baraba je to, kak lopo je to. No, en izmed, recimo, imen Krišna je tudi lopo. Ajde, dođi mi. Ne? Lopo. Lopo, ena balkanska, balkankan pesma. In, ampak on krade tisto, kar ti smeta. Ti krade. Tisto, kar ti smeta. Potem, če si zelo, zelo vezan na to, kaj si narod misli, bo prišlo do tega, da te bojo začeli ljudje kar nekrat blatiti, pa še sam ne boš vedel, zakaj, boš rekel, pod kje zdaj, bože moja, treba tega, kje ste, kde si to zmislil? Zakaj? Zato, da te osvobodi te tvoje močne vezanosti na to, kaj si sosedom misli, kaj si na Facebooku te pišejo, kaj tam oni te pravijo. Če si fejst vezan na to, da boš uživo družinsko srečo, ti nekak nelaž ne bo dal glih družinske sreče. Zato rekla, meni se to ni zgodil.
Ok, pol pa upam reči celo to, da se mogoče boji, verjetno, malo preveč poseštva to in da vas za začetek še malo spav in peresom, ne, za greje oziroma hladi, ne vem, če se ste bolj trenutno potrebni, ker smatra, da aha, če bi pa prehitro po teh močnih vezanostih usekali, bi pa znali Tomaža, Urško ali pa Laro, ok, miniti in zato bom jaz bom še malenkost pustil ene zadeve. In zato tudi veliko ljudi se dan danes, recimo ene izmed skupin, ki najtežje razume to, na kak način, recimo je spoh Bhagavan ali pa gospod opisan v vedski literaturi, so tisti, ki smatrajo, da preprosto človek, da če se mu ne dogajajo prijetne stvari, da ga Bog nima rad. Prav pa, kako je lahko to Bog dopuščil, kako je lahko dopustil, da so me tam iz služb govorili, kako je lahko dopustil, da se narod takve stvari meni, kako je lahko dopustil, da sem zbolil. Glih, zato je dopustil oziroma omogočil to, da se začnemo zavedati stvari, ki so resnično, resnične in pa stvari, ki so zgrajene v milnih mehurčkih. In koliko od vas je bil že daj presenečen, si v kakem odnosu zaljubljen, ono, cel navešniti, zakaj se gre. Pa nekje mesec, dva, tri, zatem si misliš pa, kaj je bilo to, kje sem to bil, kaj sem to delala, je bilo treba tega. Ne, in zato verjamem, da velikrat bi mogli ljudje poskušati, da se ne bomo čudili, pa da ne bomo raznih zaključkov delali, zakaj se meni to zgodili. Ne, koliko je lahko takšen, da dejansko spoznamo, zakaj nam sploh se kakva stvar zgodi v življenju. In ena izmed značilnosti je, da sploh nekdo, ko začne kvalitetno duhovno znanje raziskovati, da vse naše pomankljivosti se rada pokaže. Irma pravi, opažam, da imam največji izzive tam, kjer vidim pri sebi močno vezanost ali pa kontrolo na osebo največkrat. In ravno, drage ekipe, vse naše napačne nezdrave vezanosti bodo razkrite in nam jih bo pomagal na en tak lep, lep pedagoški način razrahljati. Če si izredno vezan na to, da na zdravje ali pa na šport, ti bo sploh, če želiš, spet, če ne želiš, če človek samo živi znotraj zakonov karma kande, živeti znotraj teh zakonov pomeni preprosto delati dobre stvari, biti pobožen človek, ne imeti nobene želje po samospoznanju. Evo, to je važno zapozoriti. Če nekdo nima nobene želje po samospoznanju, če ima samo želje po udobnem, ugodnem življenju, bo z dobro, z dobrimi postopki, z dobrimi aktivnostmi, ustvaril si vedno boljšo karmo. Bo imel vedno zdravje, bo precej lepo. Sicer določenim omejitvam vesolja, v kjerem smo se ne bo mogli izogniti, se pravi, najkasneje v roku 100 let, bo njemu propadlo telo, kar ne bo tak problem. Problem bo, da bo propadlo telo tudi ljudem, kjer ima zelo rad. In bo takrat trpo kot konj. Še posebej, če je veza na družinsko srečo. Jaz sem celo pred leti, evo, opazil, kak sem imel v enih situacijah precej izzivo, zato ker sem že do neke mere razvil malenkost višji okus, zaradi toka dogodkov sem se pa spet začel nekako poskušati prilagajati na en tak drugačen nivo sreče, ki pa tudi skladno z modrostjo je smatran za nižje srečo. In je zato tak dobro vedeti, da je daleč najbolj priporočljiva, smiselna vezanost. Tudi človek dvigne roke v luft, pa reče, lej, ne se zgodi tako, kot se mora zgoditi, jaz sem tukaj pripravljen, evo, roke, močne roke, sila, oho, ne, noge, zdrave, močne, srce, tudi upam pa verjamem, da ni žleht, ne lež, spomin mi tudi še do neke mere kvalitetno dela in prosim te, dejmo tako narediti, dej narediti tako, prus, brez da rečeš, to bo tako, tako se zgodilo. Ne se zgodi tak, da je za vse nas najboljše. In vidite, vse naše molitve različne, prošne, znajo biti včasih precej sebično zapakirane. In jaz, če sem pozdravil, kaj vem, kaj bom začel spet delati? Primer, če bom dobil zelo, zelo veliko bogatstva. Veliko ljudi bi radi imeli zelo, zelo veliko bogatstva. A poznate kjerega, da je zelo, zelo veliko imel, pa da je zelo, zelo veliko za bluzo, ko je tudi zelo veliko dobil. In zato verjamem, da kadarkoli človek poskuša tudi nekaj forsirati, nekaj, da dobi, pa daj mi avto, pa daj mi ženo, pa daj mi otroke, pa daj mi hišo novo. Je to, verjamem, rezultat nerazumevanja tega, da je narava, življenje oziroma Bog osebno naš daleč največji dobronamernik, ki točno ve, kdaj kdo od nas kaj rabi in kdaj ima kdo od nas česa mal ali pa fejst velik preveč. Zato se je ena izmed
molitev za hrabre, ali pa prošen za hrabre. Prosim te, dragi moj prijatelj, dragi moj dobronamernik. Beloved, je rekel Bhakti Tirtha Swami, my dear beloved, prosim te, umakn mi vse, kar me uvira. Umakni vse, kar mi megli presojo. Umakni vse, kar mi onemogoče delati kvalitetne korake. Zares kvalitetne korake naprej v življenju. Vse to mi umakni. Ampak pozarjam vas, če boste res to iz srca rekla, še posebej pa čutila, zna biti, da vas bo minuto zatem, ali pa še prej, da vas bo sekunda zatem do poklico, pa vas nekak čud način presenetil. In odrekla, čakaj malo, tole nisem jaz za tole prosila. In zato je nekaj, kar se zelo priporoča v modrosti, da človek poskuša odnos gojiti predvsem z vsem okrog sebe. Ne samo z nekom, v katerega bo nohte zarinil, ali pa z nekim avtom, kjer ga bo glanc, kjer bo se božala, s kjerim se bo stačohala, ali pa z denarnico, kjer bo košlovna, ali pa v tem, da bo lepo imel v tem svetu uživo. Verjamem, da ima marsikrat od vas izkušnjo, da še posebej, če je kdo slišal, da vam je blizu, recimo, da berete Bhagavad Gita, kola, Krišna, ne ga biksat. Ne? Zato, ker je Krišna znam po temu, da vse naše čudne koncepte razkrinka. Zakaj? Da naredi prostor za to, da človek, če je poln različnih smeti, pa ne pravim, da so prijatelji, pa, ali pa kolegi, ali pa družina, ali pa niso to smeti, da bom pravilno se izrazil. Ampak, če želi nam resnično dati bisere, dragulje, ti prej pobere ves ti spleh, kjer ga imaš po žepih. In zanimivo je celo to, da je rečeno, da nikomor izmed nas, pravi tukale, a mature devotee recognizes the superficially good and bad conditions. He encounters a signs of the direct guidance of his ever well-wishing Lord. Zaprav, zreli prijedan, zrel bakta, prepozna vse nekak navidezno dobre in slabe okoliščine, s katerimi se soči, kot znaki direktnega vodstva usmeritve gospoda. Če pa je gospod tako sočutno pravi pa to komentarjo, zakaj potem bakta izpostav neposreden trpljenju? To je izpostavljeno v analogiji. Zelo naklonjen, affectionate father, oče, prevzame odgovornost, da otroka omeji pri njegovi zabavi in ga preprav do tega, da gre v šolo. Ve, da je to njegov izraz prave ljubezni do njega in tudi otroci to slej ko prej razumejo. Na podoben način je gospod Višnu, vse Višnu, iz tukaj beseda izvira, usmiljeno sočut strok do vseh tistih, ki so od njega odvisni, with all his dependents. Ne samo za, not only with immature devotees, struggling to become qualified. In ne samo s tistimi, z nezrelimi baktami, ali pa vsemi nami, vsi mi smo prijedani, draga ekipa, samo eni ste, ali pa smo to pozabili. Naravna, večna naša pozicija je, da smo prijedani, da smo v ljubezenskem, ljubečem odnosu z našim dragim prijateljem, kakorkoli mu rečete. Ker smo pa to pozabili, pa poskušamo biti v ljubečem odnosu z motorko, s harmonko, s kupico, ne, z travico, z stavnim listkom, s kazinojem ali pa s kitlico. In zato spet on ne posega direktno v to, kar mi počnemo. In če ima človek željo z nosom plezati po zemlji, omogoča pravi on, ok, za take se omaknem, za take se skrijem in za take potem skrbijo moje ločene energije, ki jih poznamo kot zakoni karme, kot zakoni privlačnosti in ne, providence reče o tem. Barbara pravi, Barbara, zanimivo, veste, iz kje vaše ime izvira, ravno prej sem lekcijo poslušal. Jaz, če bi bil punčka, so mi rekli starši, da bi bil Barbara. Jaz očitno potrebujem veliko izzivov, ker sem sama močno navezan na svoje delo, od katerega se ne znam ločiti. Lete, biti navezan na delo ni nič slabega. Ampak Krišna pravi, da nič, s čimer imamo pravka v svetu, ne sme postati del naše del našega suženstva. Velika navezanost je znak gune strasti. In preprosto, lete, delo še naprej upravljati, ampak upravljati ga kot žrtvo. Rečmo, evo, tole za tebe delam, ne za sebe. Rada to delam. Če misliš, da me to uvira, mi prosto to vzem, ampak dej, jaz bi to rada delam. Bom delala to za tebe. In če ve, če on recimo ve, da te bo to rastural, sesul v tvojem življenju, če ti nekaj vzame, kar ima rad. Pravi, ni treba direktno vezanosti
trgati, črpati. Pravi, za začetek, dej od tega, kar imaš, Barbara, dej za kaj pametnega. Dej. Ker lete, vir, naše, težava je pri nas, da se na napačne vire sreče navežemo. Tem je naša težava. In zato rekli, čaki, pa zakaj ne bi smelo biti delo? Delo, hvala Bogu, da je aktivnost vir sreče. Težava nastane pri tem, če mi zaradi rezultatu dela, delamo, se pravi zaradi všečko na Facebooku, zaradi donacije, zaradi pohval, zaradi penze, zaradi plače, zaradi prestiža. In zato Krišna pravi samo to v biti. Pravi, vse, kar delaš, deli kot jagjo, deli kot žrtvovanje men. Po pa kamor tem postavo, probi vedeti, da le kjerkoli si, dej preprosto vse od sebe. In Barbara ne biti vezana na rezultate svojega dela, ampak bod, delimo probati, jaz probam isto, da ne bo izpadlo, kot je mi vse jasno, da probam delovati na tak način, da vse, kar delam, probam zavestno probati vsak postopek, narediti tako, da je narejen inteligentno, srčno in pa predano. Ne zaradi sebe, ampak zato, ker je preprosto tako treba, ker je tako prav. In ja, Alenka prav navezanost na družino. Kaj je zdrava navezanost? Glejte, zdrava navezanost je odgovornost, lahko temu rečemo. Odgovornost. Preprosto, oče, če je odgovoren, to pomeni, da bo imel familijo rad. To ne vem, da je navezan na njih. Naravno, z nekom, ko si v stiku, se pokaže vezanosti. Nezdrava navezanost, verjamem, da je nekaj, ko človek začne delati nezdrave kompromise. In ko na račun tega, da ga žena, da ga, ne vem, trajba na koncert, da on ne gre niti enkrat na mesec na predavanje, ali pa da se zjutraj ne zbuja in podobno. Sabina pravi, kaj si pa mislil o ljudeh, da se ne naseli jeza, če nekaj delaš, pa ni kontra efekta nazaj. Kaj si pa mislil o ljudeh, da se ne naseli jeza, če nekaj delaš, pa ni kontra efekta nazaj. Draga Sabina, to je tudi simptom gune nevednosti, a gune strasti. Se pravi, jeza. Če nekaj delaš, pa ni kontraefekta, zato ker delamo zaradi osebne koristi, zato Krišna pravi, vse deli za moje zadovoljstvo, ne za moje, za njegovo zadovoljstvo. Ne za zadovoljstvo ljudi, da boš imela efekt od njih nazaj. Razumeš poanto? Ampak za njegovo zadovoljstvo deli. Zato rekli, čaki malo, kva to zdaj bo pol nekaj v luftu, vse jaz ne bom nič vedla, nič čutila, nič mi ne bo jasno točno, zakaj se gre. Da boš povedla, kaj pomeni za njegovo zadovoljstvo, pa preuči. Kako s takim profilom ljudi delati, kako s takim profilom ljudi delati, kako učitelje poskušati služiti, slediti, kako duhovno prakso prakticirati. Tako da, to in lete, ravno, če si na to vezana, Sabina, da boš imela kontraefekt, se pravi primer, če za nekoga knjige pakiraš pa pošiljaš in da bo on ti zdaj zelo hvaležen, pa da ti bo vsake 2-3 dni poslal čestitko, pa da bo dal na radio sraka, tole pa za Sabino, ne, hvala ti lepa, slava Bogu, pa če on tudi ve, da si na to vezana, bo avtomatsko ali direktno preko oseb, s katerimi si v takem odnose, sploh če so to osebe, ki imajo ene par gramov soli v glavi, če vidijo, da je to tvoja vezanost in sploh če sama k njim pristopiš kot nekdo, ki ne bi te nekaj naučil, bo on načrtno ne bo kontraefekta nazaj. Da ti pokaže, da je to tvoja vezanost, ki ti bo dolgoročno velika ovira na tvoji duhovni poti. Če pa osebe tega same zavesta ne znajo delati, se pravi, s katerimi si v takem odnosu, bo pa Bog osebno preko srca njih tudi določene stvari spodbudo. To so lahko prijedani, lahko so neprijedani. Če pa delaš nekaj za nekoga, ki je pa v čudnih, ali pa v nizkih, ali pa v drugih gunah in pričakuješ ti od njega nazaj božanski tretma, je pa tudi tukaj, verjamem, lekcija za nas lahko v obliki tega, da se naučimo ljudi v različnih gunah na pravil način služiti, kako to delati, pa spet lahko, ne, in tako da, ja, vidite, reče se, da če bi rad govoril resnico, moraš imeti hitrega konja, ljudem ne boš všeč, ne boš imel veliko prijateljev. Je tak? Veliko vas, ne pravim, da to velja zelo za tale komentar trenutni, ampak da apsolutno lepa beseda na moja ni nikoli še nobeno škodila in tudi odnose ne bi imeli en z drugim lepe, ker v končni fazi, če želimo, če nekako govorimo o spoznavanju Bhagavana oziroma spoznavanju Boga osebno, bomo tudi njega malenko strednotili na podlagi tega, s kom imamo opravka, ampak probajte nekaj razumeti, da sploh tisti, ki lekcije poslušate v modusu kot učenca ali pa ki včasih kaj tazga vprašate, ne toliko na prijateljski ravni, včasih si ali pa ste deležni kakšne reakcije,
ki ni toliko prijateljska, ampak je predvsem na tak način zapakirana, da se ljudje lahko določene stvari naučimo. Zdaj, ali to prav, ali to ni prav, to jaz ne vem, povejte vi, ampak verjamem, da tudi probite nekaj razumeti. Vsaj upam, da je to moj namen iskren takšen, da je moja velika goreča želja. Ne, da bom kogarkoli vezal na sebe, ampak da preprosto poskušamo samo dojemati, spoznavati in pa čutiti, v kako lepih, zdravih, krasnih rokah smo, če človek začne poskušati v večji meri življenju, naravi, vesolju zaupati in pa resnično tukaj to vezanost zdravo razvijati. Vezanost ali pa ljubezen bi bilo še bolj prav reči. Kar pa avtomatsko pomeni, to ne pomeni, da družino zavračaš prej, nekdo vprašal, niti podrazno ne. Ampak da družino vidiš ne kot vir svoje sreče, ampak kot odgovornost, za katero si dolžen skrbeti. In če boš ti zdravo povezan na družino, ti ne bo ničesar imal on. Če bom pa ne zdravo na njo navezan, se pravi, če bom pa jaz videl mojo ženo, mojega očeta, moje otroke kot vir sreče, bo pa kot param atma v srcu vseh živih biti, dragi prijatelji. Bog je v srcu vseh nas prisoten in v obliki energije posod in v obliki intuicije in v obliki tega, da je on tako kot imamo mi osebnost in pa ne, neko esenco bitja, da ima tudi on to. Bo zaradi v naše dobro sprožil v njih čudno obnašanje včasih. Zakaj? Da ne boš ti cel življenje samo za peseka, evo, pravo pa ti rekel parkrat. You serve either dog, either God. In večina ljudi tam danes pse služi. Celo življenje tam za kužekom drekeca pobiraš. Pa hodiš za njim. Pa leta in leta in leta meditacija imaš na psa. Kar bomo rekli, pa se ste rekli, treba imeti vse živali rad. Absolutno. Ampak človek lahko za psa skrbi tako, da ga nahrani, spet ne s tem, da mora druge živali ubija, da lahko da njemu nekaj zajest. Ampak priporočen je to, da začneš delovati na tak način, da se navežeš na to, da probaš v vseh danih okoliščinah biti ena taka lučka, žarnica, lepa, ki bo sebe vedno boljš razumel, ki bo druge vedno boljš razumel in da postaneš papet, evo to bi lahko rekel, papet oziroma lutka, v rokah življenja ali pa Boga osebno, ki ne te uporablja, kjer ti je mesto za biti. In jaz daleč najbolj uživam. Ko uspem v pravi zavesti biti, to večinoma pride takrat, ko se zbudim zgodi, ko lekcije poslušam, ko kvalitetno, natančno zjutraj mantro, pozorno izgovarjam, pojem, ko sem v zdravih krogih ljudi in pa ko sem pripravljen narediti tudi nekaj za ostale. Takrat se mi praktično kamorkoli greš, kakor da si v gledališču. Samo predstavljajo se ljudje in eden odide, drugi drug pride, zanimive stvari slišiš. Vse se odvija na neki absolutni ravni in ravno to je tisto, kar čemer nas poskuša on, v obliki tega, da nam pobere različne stvari, spodbuditi, da začnemo ta večni odnos z njim čutiti, kar nikakor ne izključuje odnosa en z drugim. Niti s psom, niti s papigo, niti z nikomer. In prosi, ravno to, ne da bomo imeli mi odnose z egom ali pa s telesom drug drugega, ampak da začnemo imeti odnos s param atmo ali pa z naddušo, z intuicijo, ki v srcih vseh nas prebiva. In človek, ko začne ta odnos gojiti, avtomatsko, praviloma, začutiš ono simbiozo sožitja vsega okrog sebe. In šele takrat lahko dejansko v pravi luči, kak ne rečem, lahko začutiš, kak se ti smeje na vsakem danem koraku, nasmiha bilo še prav reči. In čutiš izrazito prijetne, tople, srčne odnose za vsemi okrog sebe. In dokler pa, se pravi, če pa nima želje po temu, pa ne bo nikogar v nič nezdravo usmeril, ampak preprosto pusti, da se sprehajamo po tem zakonu, vsode zakonu karme, gor pa dol. In ja, kdaj, komu pa pobere stvari? Reče se, da če mu nekoga resnično rad, mu vse pobere. Če mu pa nekoga resnično rad, mu pa da vse še enkrat nazaj. Ampak kdaj mu da nazaj? Nazaj mu da, ko vidi, da je temelj življenjski zdrav zastavljen. Da je temelj življenjski zdrav zastavljen. To pomeni, da je resnično v prvem fokusu, da je središče vsega naše duhovno življenje. To pomeni, da je na prvem mestu
Denzel Washington pravi isto, Suleman Bogari pravi isto, Jezus Kristus pravi isto, Šila Pravopad pravi isto. Da na prvo pozicijo postaviš Boga. In če ta tvoja vezanost postaja vedno močnejša, avtomatsko vse drugo začneš tudi v pravi, veliko bolj zdravi luči. Videti. In ja, tukaj pravi, da ne zgolj nezrelim prijedanim, da tudi zrelim to naredi. Pravi, popolni svetniki, kot so Pralat, Druva in Judištir, to so upisani v Mahabharati in pa v Bhagavad Purani, so bili izpostavljeni zelo neugodnim, težkim preizkušnjam. In ja, potem naslednji vers pravi tak, če imate karkoli za dodati, komentirati, prosto, dodajte. Jaz sem še par naslednjih verzov prebral. Sanskrit. Sanyadavita dad yogo nirvina hasyat dhaneya dhanihaya mat parahi krita maitrasya kariše mat anugraham. Ko postane frustriran v svojih poskusih, da zasluži denar in se namesto tega raje spoprijatelji za mojimi baktami, mu podarim posebno milost. A ima kjer od vas podobno izkušnjo? Iščeš službo, pa ne. Hočeš denar naklofati skupaj. Poznam sem eno dobro predavanje za eno skupinco ljudi zelo iskrenih v Šaleški dolini. Se vidi, poskušajo dečki, poskušajo hvatati krivine, smo čas rekli. Ampak ne, prav, nikakor se ne poklopi. In zdaj moram tega tle poslušati lep cajt. Zmeri za enkrat na teden. In pravi tukaj on, Šukadev Gosvami citira, se pravi gospoda, pravi, ko postane frustriran v poskusih, da obogati, mu namesto tega spoprijatelji z mojimi baktami. In to je pravi moja posebna milost. Moja posebna milost. Da prideš v stik z ljudmi, ki na en drug način razmišlja, ki ti knjigo porine v roke, ki ti reče, alo, sploh veš, da si. Ko veš, da si, Alenka, ne, Ines, manj, da pa res, ja pa čaki malo, daj, povej, kako tle delaš. Kako si se tle znajdo? Vete, vsak od nas, vse, kar se spomniš, si bil mali, nekje si učil prvo, pa pogledaš okrog sebe, eden z brki, potem tam eden z mišicem, pol ena mama tam zraven. Še sam ne veš točno, ko je za to, kak si sem pršel? A si kjer od vas zdaj to vprašal? Kaj da na tem svetu spoh počnem? In to nam ravno on poskuša z raznimi aranžmaji omogočiti. Da nas oropa materialnega bogatstva, da se začnemo prijemati za večne stvari, za našo pravo naravo, duhovno naravo. To pomeni, da začnemo stvari s pravo substanco čutiti, delovati, izgovarjati, komunirati. In eno nekaj najlepšega, če želite tudi evo zavest lepo imeti, pišete na katerih komentarjih, preprosto govorite čim več pametne tematike. Govorite čim več, to je najlažja pot. Najlažja pot, čim več govoriti smiselne pametne stvari. Jaz sem včeraj imel že zjutraj eno fino praktično lekcijo, precej ono temeljito, ne, globoko lahko. Konkretno pomeni to tematike z Bogom povezane govoriti. Ne? Zdaj pa spet kraj čas okoliščine so, vedno jih je treba poštevati. Potem naslednji vers. Oseba, ki na tak način postane, who has thus become sober, v te tukaj celo omeni, da, ki se na tak način strezne, če ne razumeš, se pravi, avtori opisuje, da je želja po materialnem bogatstvu, samo po, ne vem, družinski sreči, izven konteksta, tudi da je dom neke vrste, hramček, kjer se močne, zdrave, srčne, predane otroke vzgaja. Pa vedeh je recimo rečeno, da je nekdo, ki ni pripravljen otroka na tak način vzgojiti, razvijati, da postane praktično modrec oziroma svetnik. Prav ne bi smo kar tako se lotet, pa kolonije mladih sumljivimi kvalitetami vabiti na svet. Bhagavad Gita recimo rečeno ravno to, da je eden glavnih vzrokov problemov, zato ker ljudje popolnoma nezavedno v čudni zavesti in pa brez znanja svet naseljujemo. Zdaj, teorije zarote pravi, da so se eni lotili tega izziva tako, da probajo, tako kot delo recimo svoj čas gospod Adolf, pa gospod Benito, pa gospod Josip, pa gospod Josef, pa še kakšen, da probajo to na hitr, ne, črto potegniti, ampak modrost priporoča ne na tak način delati. Za začetek dajmo znanje, probati raziskovati, prakticirati, v družinah trenirati,
in pa na dolgi rok tudi v obliki tega, da res probamo in družino prečistiti in v obliki zdravih odnosov in v obliki tega, da znamo res na elegant način tudi priklicati neverjetno sebe, duše, ki bojo lahko ta svet naredila še malenko slepši. In pravi, da kdorkoli pa proba samo na material način biti zadovoljen srečen, ali preko kreditov, ali preko denarja, preko nasprotnega spola, preko slave, to je subtilna oblika materialne sreče. Pravi, to je upitost, pijan, ponos se smatra za neko vrsto upitosti. Se pravi, nekdo, ki se strezne do take mere, v celoti spozna absoluta kot najvišjo resnico, kot najbolj subtilno in popolno manifestacijo duha. To bo in vse prisotno, duh. Transcendental existence, se pravi transcendentalni obstoj brez konca. Celo tukaj, poznate, dokler naj smrt ne reši. Vidite, v tem odnosu, kjer ga poskušamo nekako malo opisovati, tukaj tudi ni, nič smrt ne reši. Nič, nobene meje, nobenega konca. Nima veze, kje si, ali si na Antarktiki, ali si v Avstraliji, ali si doma, ali si v moškem telesu, ali si tam, ali si v raju, ali si v spodi. Nikoli nič ti ne more tega vzeti. In vse, kar on prosi od nas, prav zato ti bom stvari sistematično, pedagoško, jemal z občutkom, odvisno, koliko smo mi pripravljeni pa sposobni, da nam končno spet lahko dragulje v roke položi. To je to. Vsa umetnost. In to ne pomeni, da moramo kakršnikoli fanatiki postati, ampak zgolj to, da začne človek na zdravem temelju življenja bazirati. Ne rabiš ti nikjer govoriti zunaj v Bogu, če ni potrebe po temu. Potreba sicer verjamem, da je, ampak na vedno kraju, čas, okoliščina, primeren način. In ko v to pozicijo neke vrste ambasadorja, sluge ali pa ljubimca stopiš njegovega, avtomatsko kjerkoli si, da boš pa spet znal z ljudmi lepo delati. On pravi, da so mu vse osebe posebej drage. Posebej drage, pravi, on v Bhagavad Giti, da vse vidi, modrec pravi, vse vidi z enakimi očmi. Vidi psa, kravo, psojeca, svečenika, vse vidi z enakimi očmi. Vse na tak način, da v vseh prebiva nad duša, srce. Ne, ki pa ena je malenkost bolj prekrita, ne, ena pa malenkost manj. Tako da, Ines evo potrjuje, da se to zgodilo tebi v koroni, prišla si v krog prijadanih, v stik s gospodom, stik z vedskimi znanji, pri tem spoh nisem vedela, da to obstaja. Tako da, jaz sem bil preprosto v pravem času na pravem mestu. Hvala vam, da mi dajete možnost, da tisto počnem, kar daleč najrajše počnem. Daleč najrajše počnem. In upam, da boste tudi sami nekaj nekoč začutili, še v večji meri, kot to že verjetno čutite, kakšna radost, kakšna sreča je prisotna, kakšno zadovoljstvo notranje. Ko na en kvalitet način lahko služiš kot neke vrste ves ali pa kot neke vrste sel, ki začne drugim tudi omogočati, da z občutkom ne tak eleganten, diskreten način ali pa konkreten, nekako prihaja v stik s tem, kar tudi evo, sami vidite, da očitno ima neko določeno vrednost, ker med drugim on osebno pravo v literaturi, da je od vseh, vsi smo mi posebni modragi, vsi, ni treba nič tekmovati za naklonjenost, vidite, doma otroci tekmujejo velikrat, kjer ga bo, ne, pa ljubosumje, pa se tam dobi mlajšo sestrco, pa jo pol, pa že nekaj mu napaše več, pri njemu ni nobenega problema, je hrati zmožen vsem nam v popolni meri nuditi naklonjenost. Zdaj tudi v literaturi večkrat narobe razumem, Krišna pleše z gopijami, ne s pastericami. Kako je to, kak je to Bog tam pleše z ženami ostalih ljudi? To je poanta, metafora tega, draga ekipa je. Da, on za vsakim izmed nas, čeprav smo kao žene tukale, ne vem, ne, tli si, tamle si od Boruta, tamle Borut za si, pa tamle si od Gregorja, pa tamle si od Jožeta, pa tamle si od Metke, ne, da sploh, če se začnemo njemu malenkost poskušati obračati, da on z nami ves čas pleše. In še posebej nas pa občuduje, če je zavračanje oziroma če doma ali pa med prijatelji ni podpore, ni razumevanja za to. Spet eno je, če ni razumevanja, če jaz se obnašam kot fanatik, to se ne ceni toliko. Predvsem, če ni razumevanja v obliki tega, da imaš poleg sebe osebe, ki vidiš, da so načrtno zavistni Bogu,
ne, pa zavistni modrosti, ker hoče preprosto oni biti bogovi. Zakaj ljudje velikrat ne priznavajo, pa ne želijo Bogu poslušati, ker želimo biti mi bogovi. Jaz dok sem sam želel biti Bog, nažalost, verjetno še danes želim biti, upam, da se tega podzavestno znebim pa rešim, do takrat nisem sploh prišel v stik z nobenimi, nisem niti videl ničesar povezanega s tem. Preprosto, ne, športne stave za briht na glave, pa malo tamne terasca zuni. Mala terasa, ne, ri, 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 ti, ri, ri, ri. Ja, in zato je, verjamem, ravno to, ta čar in pa ta radost, da če človek nekako pa poskuša, tudi vidite, isto, ko imate vi nekoga res radi, ko za vas nekaj naredi, ne, je enako pri njemu, če delaš nekaj konkretno, ne za on to rabi, to mi rabimo, draga ekipa, to mi rabimo, ker naša večna pozicija ni, da probamo vladati, kontrolirati, ampak da probamo služiti. Ampak ne naivno služiti eksploatatorske, včasih sorodnike, včasih sosede, včasih šefe, ampak njega služiti. Da pa ne bomo spet fanatično tega počeli. Aha, samo v templju služiš, samo ko se moli služiš. Ne, v vsaki dani situaciji, ko deluješ inteligentno. Kako to delati? Preprosto posluš malo avtorje, ki te stvari razumejo. Posluši literaturo, ker ono pisuje, kako to delati. Si lahko v vsakem momentu, vsakem momentu, vsakem momentu. Čutiš domače, domače. In metafora Krišnovega plesa je v temu, da z vsakim izmed nas hkrati pleše in vsak od nas ima občutek, da se samo nam posveča. Samo nam. Nobenega ljubosumja, nobene zavisti na nobenega. Nobenega. Plus, zakaj pa enih Krišni se obračajo, eni se obračajo pa k Allahu? Zato, ker želijo na različne načine imeti z njim od nas. To je to. Allah te ne bo vrtu pa plesu pa metu v luft pa ne, ubijemo. Pri njemu čutiš na drug način zaboto, pohrusko, skrb. Na drug način. In to je ista oseba. To je ista osebnost. Pri Krišni pa čutiš preprosto sladkost, presenečenje, ljubeznivost, srčnost in vse to ostalo. Ker verjamem, da večini je to lastnosti, ki so zelo dobrodošle, zaželene. Krati pa večina nas ali pa vas verjamem, da te lastnosti išče predvsem pri komu. Zakaj me ne razumeš? Zakaj me odpiraš mojih čustv? Spet si pozabil na moj rojsten dan? Kar jih večinoma pričakujemo od naših partnerjev. Zdaj pravi Krišna, evo, imamo še eno varianto. Če na različnih forumih ni šlo skozi, če prva ljubezen ni ratala, druga tudi ne, 108, tudi ne. Prav, jaz sem ti vedno na razpolago. Ne samo kot Ildijo, ali pa kot Bhagavan, kot vsemogočni oče, sem ti na razpolago tudi kot tvoj dober prijatelj, kot tvoj zaupen dobrotnik in celo kot tvoj ljubimec, sem ti na razpolago. Ne, ljubezen pa pomeni preprosto na čemu temeljiti na dajanju, na služenju, na žrtvovanju en za drugega. Mene iskreno včasih vest, čeprav se zbujam ob 3 zjutri, me peče vest, ker se ne zbudim že prej, ker se mi telo že prej zbudil, 1:30 včasih. In verjamem, da bom tukaj, če bom še malenkost pojačil, bom še lahko spet napravim, da treba karko limitirati. Samo verjamem, da evo, osebno ne rabim tukaj sam tudi počitka več. In bi lahko še več energije vlagal v to, da naredim res kaj koristnega. In bo avtomatsko doza radosti sreče še večja. Še večja. Zato verjamem tukaj, da demo ne biti lenuhi. Težava naše v tem, da smo leni postali. In aha, najhitreje biti srečen, tamle si neki v... Ne, zilo spustiš, stvar rešena. Pol si, ne, to še spijemo, pa gremo na hitro, neki spit, puf, hitro, mentalna sprememba zavesti in človek v nekem čudnem stanju. Pol cigaret prežgeš, pa si miren za tiste 2 sekunde, pa spet, pa spet, pa in na dolgi rok nič ne dosežeš. Zdaj pa Krišna, ok, za lenuhe, bravo pa ti je rekel parkrat, we don't want lazy and crazy people. Parkrat se imel dileme v situacijah, kjer so ljudje prihajali na obisk. Ampak če vidiš, da človek resnično, da je na enih področjih, ali da je lenoba fejst zakoreninjena, je pravo pa ti sam rekel, lazy, crazy, prav, to dvoje, ten je vsak od nas je pod vplivom lenobe in crazy, pogosto veste, kaj crazy pomeni, ampak ne sme pa biti to preveč izraženo. Ne sme pa biti to preveč izraženo. In tukaj pravi, na ta način, polno spozna vrhovno resnico. Nekdo, ki ne želi v Bogu poslušati, ne rabite mu v Bogu govoriti. Omenimo termin
resnica, v bistvu esenco, neka više znanja, stvar rešena. Stvar rešena, naučite se pravilno korakati, marširati, naučimo se v različnih krogih, kjerkoli smo. Leni pa dosti žrtv špilamo, ja, seveda, žrtev. To je tamo guna, dragi prijatelji, guna nevednosti. Nam se kot sprva gune opisovati, sem se rekel, da mora neko tako lepšo, še lepšo temo. Ne. Hotel sem opisovati 15 neželenih gostov, sem se rekel, da mora kaj drugega povedati za danes. Če imate kjer o tem, kjer bi rad govorila, pa kakšen vers, prosto. Tako da pravi na tak način, realizira vrhovno resnico, that the supreme truth is the foundation of his own existence, da je vrhovna resnica, bistvo, esenca, temelj našega lastnega obstoja. In he is freed from the cycle of material life. In osvobojenje cikla materialnega življenja. Naslednji vers je zanimiv. Zato, ker me je težko oboževati. Krišno je težko oboževati. Zakaj je oblike težko? Ono priporoča prav te... Evo, povejte vi meni, zakaj ga je težko oboževati. Because I am difficult to worship. Ljudje se me... Bom original prebral pa prvot. People generally avoid me and instead worship other deities who are quickly satisfied. When people receive kingly opulences from these deities, they become arrogant, intoxicated with pride and neglectful of their duties. They dare to offend even the demigods who have bestowed benedictions upon them. Slovenski prevod. Povejte mi, zakaj ga je težko božova čestiti? Verjamem, da imate že nekaj izkušnje, ne tak s tem. Zakaj je težko? Zato, ker te ljudje začnejo čudno gledati. Ja, to pa ono daš zdaj. Vegi. Vegi. Pa še kaj zraven. Pravi, ker me je težko obožovati, se me ljudje izogibajo. Krišna osebno pravi. In namesto tega raje častijo druga božanstva, katera so hitro zadovoljna. Gospod Šiva zelo hitro zadovoljna. Narediš eno mantro, poslušaš za njega, mu prežgeš svečko, mu prežgeš lučko, nekaj narediš, donacija kakem takem in dobiš zelo za hitro. Gospod Šiva je opolnomočen zato, da tiste, ki imajo močne materialne želje, da ga preko njega, da pridejo postopno tudi do, direktno do gospoda. In zato je zelo hitro, zelo milostno. Ne, pri njemu nima veze, kaj počneš, ono, nide ni, sam prid tukaj, dej, povej kaj. In to je od vzgori dano ljudem, zakaj? Ker če bi direktno, se pravi samo načela čistoče ali pa plemenitosti, ki, če želiš prijeti v stik, draga ekipa, za nevrjetno čisto čistočo, za esence vsega, se pravi, kakšen Krišna opisan, moramo tudi sami biti mi vse približni čisti. Če sem pa jaz smotan do amena, če sem jaz oportunist, ne mire niko, ker se da, pa avtomatsko ne bo direkt do njega možno prijeti. Bo rekli, tamle si malo na predpražniku, si malo noge obriš. In boš prišel v stik najprej s kakšnimi drugimi vsebinami, s kakimi drugimi znanji. Ki te lahko na dolgi rok malo po malo, ne, spedenajo. In ko te osebe, pravi, dobijo kraljeva obilja, kingly opulences, strani teh božanstv, pa strani višjih sil, postanejo arogantni, poznate kakšnega. Jaz sem samo pazil na začetku, po parih uspehih pod narekovaje na predavanj. Takoj sem rekel, kaj je zato? Ne, in je treba malo, zato je tudi Krišna znam po temo, da takoj, ko vidi, sploh, kakšen lažni ponos pri nas, takoj, ne, odreže. Takoj, in on to jemlje, vidite. Na začetku jemlje in materialne stvari, ki so ti problem. Če samo po telefonu, pa samo to, pa denar, pa, ne, ti bo to vzel. Kasnej gre pa dlje, gre pa celo do tega, da ti in lažni ponos, ta, da te osmeši v kakih situaciji. Resnično, mene večkrat osmeši, že pa verjamem, da me še bo. Da ti vse, kar prekriva čisto, krasno, fantastično, sijočo, sveto dušo, vse te zadeve pobere. Ne, in zato pravi, da se nekateri upajo zaradi, kot rezultat tega oboževanja različnih polbogov, od boginje Kali, Durge, do raznih angelčkov, ne, postanejo intoksicirani s ponosom, z bogatstvom in ignoriramo svoje dolžnosti. Upamo biti celo, se pravi, žaljivi do polbogov in pa, in se pravi, do polbogov, ki so nam dali različne
dobrobiti. Zdravje prihaja od gor, svetloba, toplota, vse to. Tako da, evo, do tukaj sem želel danes par stvari prebrati. Dajmo še naslednji vers. Gospod Brahma, Lord, gospod Višnu in gospod Šiva ter drugi so sposobni ali blagosloviti ali pa preklet nekoga. Gospod Šiva in gospod Brahma sta zelo hitra, da nekoga blagoslovita ali pa prekovneta, moj dragi kralj. But the infallible Supreme Lord is not. Pravi infallible, prevod tega bi bil nekdo, ki nikdar ne pade. Vsevišnji pa nikdar ni takšen. In v povezavi s tem je v nadaljevanju Bhagavad Purane zapisana zgodba, kjer pa bomo danes naredili en tak, na tako pauzico, če imate karkoli za vprašati, za dodati, vam je kaj smiselno tole, kar smo danes opisali. Ne? Tako da, prosto, če vam stvari niso smiselno, vprašajte, jaz predvsem bi rad to, ne da tukaj preprosto samo govorim zjutraj v to, rad bi, da postanejo zadeve razumljive, jasne, praktične, zabavne, uporabne. In če kdorkoli, kdajkoli kaj tazga rečem, da vam ni točno, da vam ni smisel, da vam ni praktično, da ne vidite, kako to v življenju aplicirati, prosim nas napište, vprašajte. Če vas je, vam je narodno javno vprašati, pišite zasebno sporočilo, bom prebral, pa bom poskušal odgovoriti. Ker ena vrste vzor sta mi in velika inspiracija in verjamem tudi, evo, diskretno vir moči in pa opolnomočenja sa strani projekta, ki ga je vodil Bhakti Tirtha Swami, to je imenoval se Inštitut uporabnih duhovnih znanosti ali pa angliško Institute for Applied Spiritual Technology ter inštitut, ki ga Aleksandr Hakimov vodi naprej, se pravi v njegova ruska veja tega, verma kazakstanska, ker verjamem, da je znanje, ki se prakticira isključno praktično in dajmo si začeti pomagati z njim še v večji meri in pa ne pustiti, da zgolj na nekih samo prepričanih ali pa na neki šibki veri naše življenje bazira, dajmo dejansko testirati uporabne tehnologije, ki so nam na razpolago, od mantra meditacije do čiste božanske hrane, do krasne družbe, do tega, če dan kvalitetno začneš. In sem prepričan, da niti ne bo potrebe po temu, da nam vse pobere, ne, ampak da bomo s tem naredili in pa razvili tudi v njemu željo, da bo želel, čutil se celo dolžnega, željanga, da ti da ne vem koliko vsega nazaj, ker rečeno, da sam osebno, ko vidi, da mu nekdo vse, kar ima, preda, se pravi, da je res energijo, svoj čas, vlaga v to, da proba, ki je lepega za svet početi, na inteligent način, da on praktično se čuti prav oropanga, prav leta, siromak, tle reveš, vse, kar ima, mi proba dajati, ko ne jaz njemu dam. In takrat ti da resnično vse. Ti neverjetne prijatelje pošle, ti neverjetno močno tranjo pošle, ki večinoma je rezultat tega, da dobiš eksterno možnost na poligonih malo se trenirati in pa predvsem, kaj ti pošle svojo lastno osebno pozornost v obliki tega, da čutiš, da si pravim časom na pravem mestu. Zaščiten, ne, in pa preskrbljen. Tako da, prosim vas, please take, je rekel rad Prabhupada, please take it. Zdaj, če že ne vzamete, probajte sam testirati. Predno pa gremo vsak za sebe. Krona vsega znanja je pa, da probimo čim več časa. Probimo prepojiti te gostove, te domove, te sobane, te avtomobile in pa ta svet z lepimi melodijami, kot je recimo totale. Nama Om Vishnu Padaya Krishna Prashtaya Bhutale Srimate Bhakti Vedanta Swami Te Namne Namaste Saraswate Deva Gauravani Pracharine Nirvishesha Shunyavadi Paschatya Deshatarine Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda
Advaita Gadara Shri Vasadi Gaura Bhakta Vrinda Shri Krishna Chaitanya Ramunita Nanda Shri Advaita Gadara Shri Vasadi Gaura Bhakta Vrinda Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhara Shri Vasadi Gaura Bhakta Vrinda Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare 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 Hvala vam še enkrat za krasen uvod v današnji dan in pa predvsem hvala za to, da lahko kadarkoli smo skupaj ali preko spleta ali pa v živo, se čuti izrazito neverjetno domača, prijetna, sproščena atmosfera, dobrote, preprostosti, popolne odsotnosti, ljubosumja, zavisti, žlehnobe, kar je v literaturi opisano kot definicija pravega, izvornega, demo, duhovnega ozračja. Tako da, hvala vam še enkrat, lepo se imejte in pa vse dobro vam želim do naslednjič.